iz našega bloka, dela za policijo. Ja, tole tle je Štepansko naselje, 40 blokov po 150 stanovanj, Slovencev je za en avtobus, za en avto, no. Še pa še tisti, ki so za sovo delajo. Evo, dela Nino Šabič. To so sova kombiji. Čale, sale, doma. Doma musko dela. Štepanci. Majmo niso se poskriti. Skrito sem šel, pa mi tuša in jih je na 8-9 čaka z unij, da jih bodo nos poskriti. Evo, Nino Šabič dela. Tle se nekaj izgovarjajo. Dva odreca pa gledajo. Ha? Dva pa gledajo. Čakaj, je že 15-ka. Pusti. Ne, ne, 15 trebamo. Čako, maka se, bež. Štirje so motoristi v Štepancu, štirje so se izdali, so šli en za drugim. Evo, to je tudi obveščevalna šprinterska. Novosadska ulica, spomni si Novosadska. Pisa, kje je že ta 15-ka? Ti z nobenima nič ne govori, jaz jih lahko jebem. Jaz jih že 10 let jebem. 17. Vrana! Dobar dan, dokumentar delamo. Kje pa je Jakčeva 15? Jakčeva? Tale, zraven. Super.